več kot 2000 let pojemo. Slava Bogu na višavah in na zemlji mir ljudem, ki so blage volje. In mnogi se sprašujejo, zakaj še vedno ni miru na zemlji? Mislim, da je tako spraševanje napačno, saj se moramo vprašati, ali imamo dobre namene, ali smo ljudje dobrega srca vredni Božja miru. Jočemo, prosimo, obtožujemo, a v srcu še nismo priče. Papež Frančišek je rekel zelo ponižno besedo. Kdo sem jaz, da sodim? Kdo sem jaz, da kritiziram druge? Te skromne besede niso nove. Kaj ne? Po življenju v veri, življenju, v katerem sem bral sveto pismo, poslušal pridige duhovnikov, sem nenadoma spoznal nekaj. Sledi veri in ohranjati vero je enostavno, a živeti vero je tako težko. Udejanjati Božjo besedo v našem vsakdanjem življenju je izjemno težko, ker se sliši tako preprosto, vendar ne uspe in je ni mogoče izvajati. Mir na zemlji ljudem dobre volje. Če nismo dobrosrčni, ne smemo pričakovati Božjega miru. Upamo, da bo vsak od nas odprl svoje srce za sprejemanje Božje ljubezni. Upamo, da bo vsak od nas odprl svoje srce za sprejemanje Božje ljubezni in vsak dan svojega življenja v celoti izvaja Božje nauke. In naj nam Bog pomaga postati Božje priče, Božje ljubezni in usmijenja. Amen. Življenje je lepo. Dajmo naprej.